Pozdravljeni. Mar si kdo izmed vas je opazil, da na veliki nagradi Madžarske so pri ekipi Aston Martin imeli čisto posebne končne plošče? Verjetno je marsikdo izmed vas že videl fotografije, ki jih bom predstavil v nadaljevanju. Ampak v mnogih virih, priznam, ni bilo razloženo, zakaj pravzaprav gre, kakšna je funkcija končne plošče in zakaj je to tako pomembno. Treba je poudariti, da pri ekipi Aston Martin so izjemno premeteno interpretirali pravila. In na koncu bomo lahko tudi malce razmišljali o tem, ali bo ta rešitev morda novi trend ali ne. A na samem začetku je treba definirati, kaj končna plošča sploh je. Namreč tudi v angleščini ima svoje ime end plate. In če ga prevedemo v slovenščino, mislim, da je končna plošča tisti pravi izraz. Gre za vertikalno pregrado, ki se nahaja na koncih aerodinamičnih profilov, tako na prednjem kot na zadnjem stabilizatorju. In prisotna je tam že praktično skoraj da od vsega začetka. Kolikor si bomo ogledali sedaj maketo Lotusa 72, bomo takoj na velikanskem zadnjem stabilizatorju opazili končni plošči. Gre za aerodinamično izjemno enostaven bolid, kjer lahko opazimo, da na stabilizatorju je zadaj samo en velikanski glavni profil. In seveda, tu je končna plošča izjemno majhna, ampak je in opravlja svojo funkcijo. Namreč razumeti moramo, da ko deluje profil, so v njegovi okolici tri območja s tremi različnimi tlaki. Levo in desno je običajno tisto območje z atmosferskim tlakom. Nad profilom je območje zvišanega tlaka, pod samim profilom je območje znižanega tlaka. To izhaja seveda iz razumevanja Bernoulijeve enačbe. Ampak vem, ponavljanje matematičnih formul v fiziki je izjemno dolgočasno. Bolje in bolj enostavno bo to razumeti, če si ogledamo to simulacijo, kjer bomo videli, da sprememba barve na vektorjih nam pokaže, kako se tlak v resnici spremeni. In sedaj, ko si malce bolje predstavljamo, da imamo tri območja okrog zadnjega profila, lahko tudi bolj je razumemo, da ukolikor teh plošč ne bi bilo, bi se te zračni tokovi z različnim tlakom začeli lahko mešati, še preden bi praktično prišli do konca samega profila. Tisto območje z visokim tlakom tu na vrhu bi lahko že pred koncem zdrsnilo ob robu dol in se je po območju tistega atmosferskega tlaka začelo mešati spodnjim. In to bi pomenilo, da sam aerodinamični profil tu ne bi bil tako učinkovit. In seveda sedaj je treba tudi malce definirati, kaj je sploh to učinkovitost v aerodinamiki. Učinkovitost je, da imamo čim več aerodinamičnega oprijema, čim manj zračnega upora. Če ne bi imeli bočnih plošč, seveda zračni upor bi ostal približno enak. Ampak po drugi strani aerodinamični oprijem bi bil toliko zmanjšan, da bi bila učinkovitost izjemno, izjemno nizka. In čeprav smo lahko razumeli, da na samem začetku so bile zadeve izjemno enostavne, smo lahko že čez nekaj sezon
videli rešitve, ki so na prvi pogled izjemno podobne tistim, ki jih vidimo v sezoni 2022. En primer je Renault Nič 1 iz leta 1977. Če se samo koncentriramo na njegov zadnji stabilizator, vidimo izjemno močni končni plošči, ki sta v tem primeru tudi nosilni, z pomožnim profilom spodaj, seveda glavni in pomožni profil tudi na vrhu. In razlika med to rešitvijo in današnjo je v principu samo ta, da prvi Renault v Formuli 1 je imel tu končno ploščo tako visoko, da je preprečila zdrs zračnega toka navzdol, kar je seveda in funkcija. Pustimo sedaj malce bolide Formule 1 iz daljne preteklosti in poglejmo, kaj smo videli še pred kratkim. Namreč, pravila so se skozi obdobja spreminjala, profili so se daljšali, krajšali, spreminjalo se je tudi število pomožnih profilov ter njihova višina. Kolikor vzamemo za primer Mercedes dvojni V11, bomo takoj videli, da je zadeva postala sčasoma izjemno sofisticirana. Namreč imamo usmernike reže generatorje vrtincev, ki so vsi združeni v izjemno kompleksni končni plošči zadnjega aerodinamičnega stabilizatorja. In sedaj se bo marsikdo začel spraševati, kako pa zgleda pritok zraka skozi takšno sofisticirano končno ploščo. Poenostavljeno, izgleda nekako takole. In iz animacije upam, da je dovolj razvidno, da v sodobnih bolidih Formule 1 imamo izjemno visoko učinkovitost, majhno količino zračnega upora in seveda ogromno aerodinamičnega oprijema. Ampak razvidno je tudi nekaj drugega. Namreč, ko zračni tok zapusti, seveda sam bolid je zvrtinčen. Kot dobro vemo, je laminarni zračni tok tisti, ki omogoča aerodinamični oprijem. Zato bolid, ki je sledil, je imel velikanske težave, sploh da se je lahko približal. Zato v sezoni 2022 revolucija, tudi na zadnjem aerodinamičnem stabilizatorju. Videli smo lahko že na samem začetku, da končne plošče niso segale nad glavni in seveda tudi pomožni profil na zadnji. Menilo, da je določena količina zraka lepo zdrsnila ob boku navzdol, še preden je prišla do konca samega profila. Tako se je zmanjšala učinkovitost, ampak po drugi strani se je zmanjšalo tudi območje seveda turbulentnega zračnega toka. A pri ekipi Aston Martin so dobili zanimivo rešitev. Smo videli na veliki nagradi Madžarske. Na tistem spodnjem delu, ki je tik poleg glavnega profila, smo videli dve strukturi, ki v preseku nekako spominjajo kot na vejico. Sedaj se bo marsikdo izmed vas začel spraševati, kako je to možno, kako da so pri ekipi Aston Martin prišli do tega zaključka. Namreč, treba je poudariti, da ta rešitev ima kot vsaka prednosti ter slabosti. Med slabosti je verjetno treba prišteti v to, da taka struktura poveča zračni upor. Ampak po drugi strani na tistem glavnem profilu nekako prepreči, da bi zračni tok zdrsnil iz samega zgornjega dela. In tako ima bolid na zadku več oprijema. A vprašanje, ki je bistveno, kako je možno, da so pri Aston Martinu interpretirali pravila tako, da so dobili rešitev, ki nekako posnema tisto, kar smo videli v preteklosti, ampak je še zmeraj skladno s pravilnikom, ki velja v sedanjosti, ki je hotel ta element izničiti. Kolikor pogledamo tiste standardne rešitve pri drugih ekipah, bomo kaj hitro ugotovili,
Kar se tiče krivin, so strukture dokaj podobne. Razmerja so različna. Pri ekipi Aston Martin so pravila interpretirali tako, da so ohranili vse tiste krivine, ki jih pravilnik nekako veleva, in napravili strukturo, ki je skladna. Če pogledamo, kako je pritrjen glavni profil, bomo videli, da pravokotno na bočno ploščo. Elementi, ki so podobni v preseku vejici, pač nimajo neke posebne aerodinamične funkcije. Tam so le zato, po moji interpretaciji, da nekako zadostijo tistim pogojem, ki jih postavlja pravilnik. Izgleda tako, kot da bi nek velikan stisnil klasičen profil pri drugih ekipah in ustvaril strukturo podobno vejici, ki jo vidimo pri Aston Martin. Še zanimiva fotografija, kako je to aerodinamično učinkovito. Namreč, če pogledamo tisto kontrastno barvo, bomo kaj hitro videli, da zračni tok tudi na pomožnem profilu tam zgoraj ne kaže, da bi se odmaknil čez celotno širino tistega zgornjega profila. Kar pomeni, da ta struktura generira tako močan energetski zračni tok, da noče zdrsniti navzdol in se pomešati s tistim območjem atmosferskega tlaka. In seveda vprašanje, ki je zanimivo, bo to postal trend? V teoriji je seveda zadeva učinkovita. A kaj hitro se lahko zgodi, da ga bo FIA prepovedala. Pred nami je še 9 dirk v svetovnem prvenstvu Formule 1. Ekipe imajo omejen proračun in seveda ni nujno, da bodo vsi sledili poti, ki jo je začrtal Aston Martin. Kolikor bi kaj takega želeli, je potrebno žrtvovati finančna sredstva in seveda čas v vetrovniku. Se to izplača za 9 velikih nagrad? Poleg tega dejali smo, da taka rešitev poveča zračni upor. Sam nimam številk, za koliko seveda se te vrednosti povečajo. Na veliki nagradi Madžarske se je seveda taka rešitev izplačala, kajti zračni upor narašča s kvadratom hitrosti. Na progi v Hungaroringu je povprečna hitrost bistveno nižja, kot jo bomo videli naprimer v Belgiji ali Italiji. Ampak na veliki nagradi Mehike zaradi visoke nadmorske višine bo zrak redkejši in tu kljub visoki povprečni hitrosti bi lahko taka rešitev prišla do izraza. Zanimivo je videti, kako pri ekipah, ki niso tam na vrhu, inženjeri znajo dobiti tako genialne rešitve. Namreč nihče pri Mercedesu, Ferrariju ali Red Bullu ni pomislil na tisto, kar se je posvetilo Andyju Greenu pri Aston Martin. In to je zopet dokaz, da v svetu Formule 1 še zmeraj velja tista domišljija in iniciativa, ki jo ima posameznik. Iz računom računalnika pa se lahko da malce sekundarno vlogo. O tem zanimivem načinu, kako so pri Aston Martinu interpretirali seveda tehnični pravilnik, pa za danes seveda to vse. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.